Cenjene gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. Prejšnji petek je bila še zadnja seja Sveta zavoda splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj v sedanji sestavi. Tudi ta seja je potekala nadaljavo in na njej je bila glavna točka povezana z obravnavo in sprejetjem letnega poročila o poslovanju bolnišnice v letu 2021. Na 57. redni seji Sveta zavoda splošne bolnišnice dr. Jožeta Potrča Ptuj je bilo na dnevnem redu 11 točk. Glavna je bila obravnava in sprejem letnega poročila za leto 2021. To poročilo kaže pozitiven finančni izkaz in ptujska bolnišnica je lani imela nekaj več kot 39 milijonov in 868 tisoč evrov prihodkov in 37 milijonov in 665 tisoč evrov odhodkov. Izkazujemo presežek 2 milijona 300, nad prihodki kumulativni tekoči presežek leta 2021 pa je 2 milijona 202 tisoč evrov. Seveda smo z rezultati zelo zadovoljni, pri tem je treba posebej poudariti, da je to presežek, ki so ga ustvarili zaposleni. Bolnišnica že tretje leto posluje pozitivno, ustvarja več prihodkov kot odhodkov, kar pomeni, da ustvarja dobre razmere tudi za finančno poslovanje. To pomeni, ni več zamud plačevanja dobaviteljem in po drugi strani ustvarja neka sredstva za nadaljni razvoj. Pozitivni trend je prišel z dobrim delom, ki ga je bilo treba vložiti tudi v COVID in dejansko je to odraz dobrega dela in pa mislim, da tudi vodenja. Likvidnostna situacija bolnišnice se je izboljšala, kar je posledica pozitivnega razvoja v vseh področjih poslovanja v preteklih treh letih. Likvidnostno je bolnišnica seveda poravnala vse obveznosti v roku, kar pomeni, da smo povsem sanirali nelikvidnost v preteklih let. Tudi to je odraz dobrega poslovanja, ki je v nekaj letih zaporedoma in s tem se pozna tudi nelikvidnosti seveda. Tudi tokratna seja je potekala za zaprtimi vrati in splošno stanje v ptujski bolnišnici je ocenil predsednik sveta zavoda Žarko Markovič. Ptujska bolnišnica po kakovosti, spremljanja kakovosti kazalcev spada med tretjino najboljših bolnišnic v Sloveniji. In v tem času COVID-a je izjemno dobro se zorganizirala. Tu je dejansko vodstvo odigralo svojo vlogo in ptujska bolnišnica je danes drugačna, kot je bila pred epidemijo. Zelo fleksibilno se odziva na spremembe, organizacija poteka dobro in dejansko zelo sem zadovoljen, v kakšnem stanju bolnišnica danes je. V investicijskem delu je bolnišnica poleg številnih dodatnih preurejanj prostorov in nakupa opreme v zvezi z epidemijo uresničila večino investicij. Epidemija nalezljive bolezni COVID-19 je v letu 2021 vplivala tudi na zaposlovanje in izvajanje kadrovske politike. Tako je na dan 31. december 2021 bilo skupno število zaposlenih 563, kar v manjšem obsegu odstopa od načrtovanega števila zaposlenih, saj so jih v planu načrtovali 559. V Sloveniji je krvodajalstvo zelo razvito. V pomenu darovanja krvi in odzemih na Ptuju je za našo televizijo spregovorila vodja enote transfuzijske dejavnosti Ptuju Božislava Majcen-Vibot. Varna in zadostna preskrba s krvjo je eden izmed pomembnih stebrov zdravstvene oskrbe in s tem tudi javnega zdravja. Slednje je odvisno od krvodajalcev, ki jih je v Sloveniji veliko in v enoti transfuzijske dejavnosti Ptuj so veseli vsakega odzema krvi. Za vsakega krvodajalca, ki daruje prvič kri, to poseben dogodek, se prvič daje del sebe za zdravje drugega, kateri pa mu seveda tudi lastno zdravje služi in lahko daruje 10-tič, 50-tič, 100-tič, pa je se kakor še toliko bolj razveseljivo, saj samo na tak način omogočamo zdravljenje bolnikom, poškodovancem, omogočamo operacije. Odvzeta kri, iz katere se proizvajajo krvne plazme, ima omejen rok uporabnosti. Videti moramo, da trombocite, ki jih uporabljamo za zdravljenje bolnikov, ki letih sami ne proizvajajo in lahko pride zaradi tega do krvavitev, moramo pripraviti vsakih 5 dni. Se pravi, je rok uporabe 5 dni, rdeče krvničke 42 dni, tako da vedno znova potrebujemo nove krvodajalce in pripravljamo nove komponente, ki so potrebne za zdravljenje. Kdo lahko daruje kri?
Vljudno vabimo vse zdrave osebe med 18 in 65 letom, ki so seveda zdrave, ne živijo tvegano, imajo normalen pritisk, se dobro počutijo, da pridejo darovat kri. Saj samo z krvjo lahko rešujemo življenje, lahko pomagamo ponesrečencem, pa tudi na tak način omogočamo številne operacije, ki nujno potrebujejo kri za preživetje bolnika. Na Ptuju se izvajajo krvodajalske akcije dvakrat na teden. Ob torkih in četrtkih vsi krvodajalci so vabljeni, da se predhodno seveda prijavijo. Odvzem pa je med 7 in 11 uro, po potrebi pa podaljšamo tudi, če bi bile prijave večje oziroma bi bila potreba po krvi, ker zdaj tudi prevelikih zalog si seveda ne smemo tudi ne privoščiti, ker tudi ni smiselno, da nam kri propade. V enoti transfuzijske dejavnosti Ptuj so v letu 2020 zabeležili manjše število krvodajalcev, medtem ko se je v letu 2021 število nekoliko povečalo in zabeležili so 3805 krvodajalcev. Komunalno podjetje Ptuj izvaja vgradnjo digitalnih vodomerjev, s katerimi odčitujejo nadaljavo porabo pitne vode. S tem novim sistemom vstop v stanovanje ni več potreben in vse potrebne podatke o podjetju dobijo v digitalni obliki. V komunalnem podjetju Ptuj so se leta 2019 odločili, da bodo pričeli z vgradnjo digitalnih vodomerov na daljinsko odčitavanje. Takrat je bil sprejet terminski plan in dogovor z občinom, da bi to izvedli v dveh ciklih redne menjave, to pomeni dvakrat po 5 let, nekje v 10 letah bi se vodomeri naj v celoti zamenjali z daljinskimi vodomeri. Moram povedati, da nam zaenkrat gre to po planu, oziroma bom rekel, da celo plan nekje v dobrih 5% presegamo. V ptujski komunali so lani izpolnili načrtovan plan vgradnje delilnikov. Če se pogovarjamo konkretno o mestni občini Ptuj, v mestni občini Ptuj je bilo, je vsako leto nekje predvideno okrog 700 vodomerov te vrste, da se vgradi. Mi smo v lanskem letu vgradili nekje 720 vodomerov, prav tako je v letošnjem letu predvidena ta številka, tako da jaz mislim, da bomo tudi v letošnjem letu nekje v okvirno v enakih številkah in bomo ta plan, bom rekel, tudi v določeni meri presegli. Vgradnja novih digitalnih števcev ima veliko prednosti za samega upravljavca ali dobavitelja pitne vode. Za nas kot upravljalce so največji prednosti te, da je popis pač reden, mesečen. Mi dobimo ogromno podatkov glede samih izlivov, tako lažje nadziramo samo izlitje in defekte na sistemu, da zmanjšamo vodne izgube. Digitalni števci omogočajo avtomatski nadzor porabe in kakovosti vode. Za uporabnika pa je definitivno mogoče dve največje prednosti teh vodomerov je, da ni več pavšalnih popisov, ni več pavšalnih plačil, ampak uporabnik dejansko plača to, kar na mesečni obdobju porabi. Druga zadeva pa še je, da ta vodomer javi tudi morebitno napako na interni inštalaciji, kar v praksi pomeni, da stranka, vkolikor ima defekt za števcom, nažalost je to pač njen strošek in v preteklem obdobju na klasičnih števcih je lahko prišlo to do enormnih izliti, zdaj se pač sproži alarm in mi stranko obvestimo, da lahko pač to uredi, najde ta mesto in popravi defekt. Komunalno podjetje Ptuj ugrajuje digitalne števce podjetja Itron, ki omogočajo učinkovito, hitro in varno zbiranje podatkov porabe vode. Letošnje kurentovanje, ki se je končalo s pustnim torkom, je potekalo pod sloganom Zvesti tradiciji zazrti v prihodnost. Večina dogodkov se je še drugo leto zapored zaradi ukrepov ob epidemiji selila na splet. Večina dogodkov se je tako s pomočjo različnih medijev selila na spletne platforme, saj je, kot že povedano, organizacija združevanja vsaj v začetku kurentovanja še vedno bila prepovedana. Ko smo torej januarja sprejemali odločitev, v kakšni obliki zapeljati kurentovanje, nas je bilo malo strah, takrat še tudi sami nismo vedeli, kakšne razsežnosti ima Omikron in seveda takrat smo se odločili, da gremo in tudi zaradi vseh dejavnikov, ki so bili takrat v virtualno izvedbo oziroma del programa, da izpeljamo v živo. Mi smo tako peljali program, seveda ulica pa je naredila svoje. Tukaj smo lahko v letošnjem kurentovanju videli lep prikaz tega, kaj dela
kontinuiteta dogodka. Ljudje so vedeli, kdaj se morajo zbrati, kje se morajo nahajati v določenem času in tako so razveseljevali vse lokalno prebivalstvo in turiste, ki smo jih opazili iz Grčije, Španije, Francije, Nemčije in drugih držav. Zelo smo zadovoljni, zelo smo veseli nad tem, kar smo videli, da se je zgodilo in v sredo in v nedeljo, ko so bili vsi, ki so nastopali in obiskovalci, toliko odgovorni, da so se lahko določene zadeve odpeljale in da se je prikazalo to, za kar naše mesto in okolica dihata. In samo lepe besede lahko rečemo za 62. Kurentovanje, ki bo seveda vsem ostalo v zelo lepem spominu še vnaprej. Kar se pa tiče nadaljevanja, pa seveda nas sedaj čakajo eni temeljitejši pogovori o tem, kako zapeljati kurentovanje v prihodnjih letih, kako vse stvari in logistične izzive, ki se pojavljajo, skoordinirati, povezati in videti, kaj lahko potem tudi izpeljemo v varianti, ki bo všeč tako na eni strani lokalnemu prebivalstvu, po drugi strani pa seveda obiskovalcem in Slovenije in tujine. In seveda, kako dodati, da bo vsa ta paleta skupin in vseh nastopajočih ustrezno tudi predstavljena vsem obiskovalcem mesta. So se pa v začetku 11-dnevnega strnjenega dogajanja pred pokopom pusta pričeli ukrepi rahljati. Tako je princ Karnevalah in kosodinski plemeniti Gal imel nekaj več dela, kakor sicer. Moram to kurentovanje oceniti kot zelo dobro. Glede na to, da lanskega praktično ni bilo, da je bilo samo spontano druženje, je letos bilo to malo boljše, oziroma ne boljše, je bilo super. Tudi moje pričevanje je prišlo malo do izraza, lahko sem prevzel oblast mesta, kar sem seveda zelo ponosen, da sem lahko to pustno druščino seveda prvič popeljal tudi po Ptujski ulica, kar mi v lanskem letu ni uspelo. Vsekakor sem zelo veseli, da se to na Ptuji dogaja, da Ptuj za to živi, seveda da so vsi pozabili na težave in se pridružili nam, ki obujamo tradicijo, seveda, to je bilo letos pravo doživetje. Strani organizatorjev se torej v letošnjem letu dogodki selili na splet, kar pa ne pomeni, da se pustni običaji niso odvijali. Tudi mesto je bilo neverjetno polno, živahno in glasno. V preteklem tednu so lahko obiskovalci ob večerih spoznali vse pustne like našega območja, uživali ob predstavitvi preko 700 kurentov in korentov naenkrat, se podali srednjemu veku naproti s pustnim korzom in še bi lahko naštevali. Ja, jaz sem zadovoljna, pa verjamem, da princ deli z mano to, da je leto sploh do neke oblike kurentovanja prišlo, da smo se končno rešili tega virusa, da smo se lahko spet podružili, spet srečali v malo širšem krogu in da smo doživeli to našo tradicijo. Tako da kakorkoli, čeprav ni bilo tista prava organizacija, kot smo navajeni, in tudi masovno ni bilo tako, kot smo navajeni iz preteklih let, pa jaz mislim, da si to kurentovanje zasluži odlično oceno. Verjamem, da je tudi princ mogoče po tistem lanskem šoku, ko sploh ni smel delati letos, tu vzel malo drugače. Jaz mislim, da je svoje delo pravo zadliko in da je to dobra popotnica tudi za naprej, da je dobo malo enega take uverture, ki je mogoče kdo drugi pred njim ni bil deležen in da se bo naslednje leto odrezal še bistveno boljše. Ampak ja, pustni čas je počasi za nami. Jaz upam, da res simbolizira nek nov začetek in neko novo zgodbo, ki bo dobra in boljša v vseh pogledih. Da pa se kurentovanje enostavno zgodi in ga ni moč preprečiti, pa je bila dokaz pustna nedelja, ki je ob lepem vremenu na plano privabila veliko število Ptujčanov, ki so imeli kaj videti. Kurenti so svoje obredje opravili po trasi, kjer sicer poteka mednarodna karnevalska povorka. Obiskovalci so bili navdušeni. Ob koncu letošnjega kurentovanja je za našo televizijo oceno podal Branko Brumen. Glede na dane razmere in na to, da smo imeli do začetka februarja pandemične omejitve, tako v tuji Sloveniji in Evropi, moram reči, da sem kar zadovoljen s tem, to pa želim podariti. No, prikazom ptujske pustne etnografske dediščine, tega smo namreč bili deležni, tudi neorganizirano tekom letošnjega kurentovanja, vidimo, da so se dejansko ta dediščina izjemno zakoreninjena v nas in da so bili deležni dveh sicer neorganiziranih manjših povorij, da so imeli dnevne prikaze, veličasten prikaz, sicer varnostno malo rizičen velikega števila kurentov, dnevo zvezd društva kurentov,
Tisto, kar pa ocenjujem, pa je, da si tu zasluži mednarodni pustni festival, ta katerega vrhunec je bilo nepozabno 60. orientovanje in upam in želim, da bomo skupaj sosedli in tudi našli odgovore in rešitve v tej smeri. Če se je organizirano kurentovanje pričelo v začetku 60. let, so kmalo zatem vzniknila različna društva, ki gojijo tradicijo tega lika. Eno izmed večjih ptujskih društev je tako na pustni torek praznovalo okrogel jubilej. Skoraj da ne bi mogli reči, da bi lahko kakšno društvo, ki gojili kurenta, našlo boljši termin kakor pustni torek za praznovanje jubileja. Zato je kulturno društvo Rogoznica, v katerega spada tudi sekcija Koranti Rogoznica, svojih 40 let delovanja obeležila kar s pustno veselico v domu krajanov. Za njimi je res dolga pot. Tako je, kot si pomenil, 40 let Koranta Rogoznica, tam že leta 1982 smo se organizirali in prav ustanovili društvo in s tem veljamo tudi za najstarejše društvo Korantov nasploh na Ptujskem in Sloveniji. Za ustanovnih članov je bilo 21, ne, da danes pa nas je že skoraj 120 članov, ne, tako da imamo polno mladine. Tako da za prihodnost se tudi ni bat, v danem naš glavni namen je prikaz, pa tudi ohranjanje teh pustnih običajev in tudi predajanje te tradicije na mlajše rodove. In to tudi uspešno že počnemo 40 let. Na 40 let ste se odločili za prav pustno veselico. Tako je, zdaj, ker imamo, ko smo Koranti Rogoznica, ravno to paše, torej, da imamo na pustni torek, na najbolj važen dan v leto za Korante, pa še pustno veselico. Športnik leta mestne občine Ptuj je tradicionalna prireditev, katero že nekaj časa sodelavci pripravljajo na Zavodu za šport Ptuj. Ti bodo kmalo objavili datum prireditve, na kateri bodo tudi letos podelili številna priznanja. Pred časom se je v sejni sobi Zavoda za šport Ptuj sestala strokovna komisija za izbor športnik leta 2021. Komisija je sestavljena iz večjih predstavnikov, torej trije so z strokovnega sveta, trije so z sveta zavoda, predsednik športne zveze, direktor Zavoda za športni svet, trije predstavniki sedme sile, torej 11-članska komisija, za katero seveda rečemo, da ima vedno težko delo glede na število teh nominacij. Ampak bi tako dejal, ne, da leto 2021 je bilo nekako specifično, da zagotovo pri največjih nagradah, govorimo o športniku leta in športnici leta, pa zagotovo ni bilo nobenega dvoma. Torej, ta dva naša športnika sta ne samo na nivoju Slovenije imela odlične rezultate, ona dva sta celo praktično v mednarodnem nivoju. Vemo, da polfinale Roland Garrosa oziroma nastop na olimpijskih igrah ter peto mesto je zagotovo dosežek, ki ga dolgo že ni bilo na Ptuju. Vprašanje, kdaj bomo kaj takega spet lahko doživeli. Zato morda komisija niti pri teh nominacijah oziroma nagradah ni imela težkega dela. V skladu z razpisom za športnika leta 2021 v mestni občini Ptuj so na Zavodu za šport Ptuj prejeli 41 prijav v 12 različnih kategorijah, kar kaže razvejanost in uspešnost ptujskega športa v lanskem letu. Po eni strani to predstavlja neko širino, ne, torej ne samo zraven športnikov, seveda podeljujemo tudi nagrade za najboljše ekipe, podeljujemo nagrade za srednje šole, za državne prvake, za zaslužne športne delavce. Posebni dosežki so tudi tukaj omenjeni. In ne nazadnje tudi nagrada za življenjsko delo. Ne. Tudi to nagrado bo letos oziroma je letos prijel torej oseba, ki seveda ima dalj časa staž v tem ptujskem športu in za katero lahko trdimo, da je kar pustila pomemben pečat v razvoju športa na Ptuju. Tako da zagotovo je dogodek športnik leta tisti, ki nekako oceni oziroma nagradi vse tisto, kar je bilo v preteklem letu pomembno in seveda tu ne smemo pozabiti teh posameznih segmentov športa. Komisija je pregledala vse rezultate in je določila nagrajence, ki bodo znani na zaključni prireditvi. Datum te prireditve se še usklajuje, vsekakor pa bo šlo za nov praznik ptujskega športa. Sport Media Fokus je v ponedeljek na Ptuju pripravila srečanje s Kristjanom Čehom in njegovo ekipo. Utrip z atletsko obarvanega srečanja sledi v naslednjem prispevku. V Grand Hotelu Primus na Ptuju so izvedli sproščeno srečanje s Kristjanom Čehom in njegovo ekipo.
Atlet je najprej na kratko predstavil svoj nastop na tekmovanju na tu in minulo zimsko pripravljalno obdobje. Sedaj en čas sem bil za Estonije, začel treninge, potem sem malo bil doma, spet Estonija, potem 3 tedne zdaj na koncu na pripravo na Tenerifi. In seveda, ja, včera je bila tekma, nismo nekaj pričakovati, bilo je seveda z novim trenerjem, z novimi načrti, z novimi plani. Je seveda odprsni vrhunsko, 67-27, kot je že omenil. Ja, drugi rezultat na svetu trenutno. In tudi tehnično so zelo bili zadovoljni. Tudi trener je rekel, da je bil zelo z aspekta tehnike zelo zadovoljen. Bila tista konstanta, za kaj smo trenirali. Spet neka potrditev, da sem izbral dobro pot, da sem se dobro odločil. Skupaj smo se dobro odločili in da dobro treniramo. Najboljši slovenski atlet v zadnjih mesecih sodeluje z novim trenerjem Gerdom Kadnerjem. Responsibility of starting cooperating with Christian is a very big challenge, but I really believe that he's a very big talent. Especially myself, I'm a big fan of basketball, and in Estonian media, I really said that if you talk with Christian, we can talk about a young Michael Jordan. Že dalj časa je dobro sodelovanje na relaciji med tujskim metalcem diska in Atletsko zvezo Slovenije. Atletska zveza bo tako kot vedno do sedaj tudi v prihodnje se maksimalno angažirala, da bo Kristjanu ponudila podporo, ki jo potrebuje. Se pravi, poleg finančne podpore, tu mislim tudi na podporo na drugih področjih, se pravi Fakulteta za šport, meritve, potem Olimpijski komitej, dodatno financiranje oziroma štipendiranje in pa tudi pristojna ministrstva, ker je Kristjan tudi trenutno zaposlen. Član atletskega kluba Ptuj ima v svoji ekipi tudi fizioterapeuta Tadeja Repnika. Plujemo brez nekih večjih poškodb, kar je več moje primarno delo, da skrbim za njegovo regeneracijo, ki pa vključuje v glavnem ogromno nekih raznoraznih terapij, niso to samo masaže, res je, da so to osnove, ampak vključujemo še ogromno nekih drugih regeneracijskih novosti, probamo uvajati tudi nove prijeme, regeneracije, ampak je pa res, da je vse to skupaj povezano z financami. Tukaj vidim še kar nekaj rezerv v sami ekipi, da bomo lahko še malo izboljšali to zadevo. Terapije so precej drage načeloma, Kristjan pa vseeno je primarni cilj, da ostane zdrav, ker če pride do kakih poškodb seveda. Ne bo tekmovanj, ne bo treninga. Glavna tekmovalna cilja 23-letnega športnika v letu 2022 sta dobra nastopa na svetovnem in evropskem prvenstvu v atletiki. Dobro pripravljati na obe tekme. Kajte samo po moj enkrat življenju imel priložnost, 2 velike tekme v ene sezone. In seveda, ja. Prvo v finale pride, potem pa dobro vršti v finalu. Pred začetkom predstavitve so zbrane pozdravili kurenti iz Hajdine, ki so Kristjanu Čehu predali simbolično darilo Malo ježevko. To je vse, kar smo pripravili v današnji petkovi kroniki. Vabljeni v našo družbo ponovno prihodnji teden, do takrat pa lep pozdrav!